Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Dan za dodatno pokojnino varčuje že več kot polovica vseh zaposlenih v Sloveniji. To pomeni, da je v dodatno pokojninsko zavarovanje vključenih več kot 60% zavarovancev obveznega pokojninskega in invalidskega zavarovanja. Oziroma, da bo imel v prihodnje vsak drugi zaposleni v pokoju poleg javne še dodatno pokojnino. Je torej načrtovanje za pokojnino več kot le gledanje številk na bančnem računu, mi bo povedal strokovnjak na tem področju. Žiga, pozdravljen. Tilen Žiga. Daj mi povej, kako naj načrtujem svojo pokojnino. Zdaj, mogoče se bo komu zdelo, da prezgodaj razmišljam o tem, ampak staranje je tista senca, ki te vedno prehiti. Ja, drži. Zelo hitro nas prehiti. Tukaj je pametno po principu, prej bomo začeli, lažje bomo živeli. Dobro, ampak osnova tega naj bo vseeno poznavanje pokojninskega sistema v Sloveniji. V grobem ga razdelimo v 3 stebre. Prvi steber je javni pokojninski sistem. Delodajalec poleg naših plač plačuje prispevke in s temi financiramo trenutno upokojeno generacijo. To gre direktno za njihove pokojnine. Ta steber dopolnjuje drugi steber. Zakaj? Zaradi tega, ker so ti prispevki prenizki za to, da bi trenutni upokojenci dobili dovolj visoke pokojnine. Drugi steber je tako imenovano dodatno pokojninsko varčevanje. To je namensko varčevanje za dodatno pokojnino, pa še neki davčne olajšave je zraven. In tretji steber, kjer lahko varčujemo nenamensko za karkoli. Ena izmed teh opcij pa je pokojnina. Okay, ampak čeprav razumem, prvi steber so avtomatsko vključeni vsi, ki so zaposleni in mesečno njihov delodajalec plačuje ta prispevek. Ampak meni se to zdi zadost, pač vse smo rešeni s tem, kaj. Nažalost ne, tukaj je treba takoj poudariti, le midva sva še mlada. Do penzije je še nekaj let, ampak če bo šlo tako naprej, so ti prispevki delodajalca tako nizki, da bova vesela, če bova se samo na to zanašala, da bo najina pokojnina tam približno polovico nižja od plače. To verjetno ne bo dovolj. Ja, načeloma ne. No, in tukaj ta problem tiči, zato jo dajmo dopolniti. Ampak, bistveno je, da moramo tudi sami poskrbeti, da bo naš pokoj čim bolj finančno varen in miren. Razumem prav? Prav. Zdaj, na kakšen način pa se lahko vključimo v prostovoljno pokojninsko zavarovanje? Zdaj, kakšne so sploh prednosti? Najlažje bo najprej preveriti, če smo zaposleni pri delodajalcu, ki ima že narejeno kolektivno varčevanje za namen dodatne pokojnine. Takih podjetij v Sloveniji približno 9500. To pomeni, da delodajalec na našo bruto plačo nek določen znesek ali odstotek odvaja na naš pokojninski račun. No, se pravi, lahko rečemo, da je prostovoljno dodatno pokojninsko zavarovanje vedno bolj ključen del kakovostnega zaposlitvenega paketa. Pravzaprav nujen. No, ampak kaj pa, če moj delodajalec zame vplača kolektivno dodatno pokojninsko zavarovanje, a se lahko vseeno vključim v individualno? Lahko. Možno je eno, možno je drugo, možno je tudi kombinacija. Tukaj bo pametno naredil vsak, ki pogleda, koliko mu delodajalcu plačuje. Zakonska omejitev je namreč 6% bruto plače. In če delodajalec plačuje manj od tega, imam pravico razliko do 6% varčevati sam. In seveda s tem veliko prej in veliko lažje zapolnim to pokojninsko luknjo. Ampak kako poleg vseh stroškov še uspešno varčevati za pokojnino? Zdaj, kakšne naj bi bile te vsote? Ali to so mesečni prispevki, so to enkratni vložki? Ali lahko po določenem obdobju si izplačamo vplačano vsoto? Veliko lažje nam bo varčevati, če bomo najprej našli dober motiv, zakaj to sploh počnemo. A nam bo 50% plače trenutne po upokojitvi dovolj za enako kvaliteten standard, kot ga imamo zdaj? Ne. Evo, ko to imamo, se bomo v tem trenutku veliko lažje odpovedali enemu delu 30-40 evrov na mesec, z mislijo, da bomo enako kvalitetno s tem vložkom potem lahko živeli tudi po upokojitvi. Naslednje vprašanje, ali varčujemo mesečno ali varčujemo enkratno, tukaj potem nima več take teže. Možno je eno, drugo, tudi kombinacija. Ampak bistveni svet je, dajmo začeti danes, ker bojo te vložki danes bistveno nižji kot čez nekaj let. Prej si omenil davčne olajšave. Kdo jih dobi? Davčno olajšavo dobi pa popolnoma vsak, ki namensko varčuje v drugem stebru za dodatno pokojnino. To je edino varčevanje v Sloveniji, ki ga z davčno olajšavo spodbuja država. Torej, tako podjetja,
kot posamezniki. Da pa imamo občutek še za približno višino, kakšni zneski so, v čem govorimo. Nekdo, ki ima 1500 evrov mesečne plače, varčuje s 70 evri mesečno, privarčuje letno 840 evrov. Na to dobi še zelo lep donos strani pokojninske družbe, hkrati pa mu država prihodnje leto pri odložbi dohodnine vrne konkretno 218 evrov. Starost je čas, ko postane vsak dan priložnost za nova odkritja, saj nas modrost spremlja na vsakem koraku. Zelo modro bi bilo začeti varčevati. Ampak ne jutri. Danes, takoj. Žiga, najlepša hvala za vse te koristne informacije. Tilen z veseljem, hvala tudi tebi.